Živjo! Danes bom steklenico za vodo dopolnila z motivom vrtnih palčkov. Uporabljala bom dekupaž tehniko, ki jo imenujemo tudi servetna tehnika. Na čisto steklenico najprej nanesem belo akrilno barvo. Za lažji nanos uporabim priročne čopiče, gobice. Akrilne barve se na gladki in neopojni površini, kot je na primer steklo, kovina, plastika, sušijo nekoliko dlje, kot pa na primer na lesu. Na koncu akrilno barvo posušim s fenom. Lahko pa jo pustite sušiti tudi na zraku. Pripravim motiv, ki ga bom uporabljala na steklenici. Vrtni palčki varujejo dom in prinašajo srečo. Previdno odstranim 2 plasti papirnate servetke in za dekoracijo uporabim le zgornjo plast. Izmerim dolžino prtička, ki jo potrebujem. Previdno odstranim 2 plasti papirnate servetke in za dekoracijo uporabim le zgornjo plast. Postopoma nanašam lepilo za servetno tehniko na steklo in potem previdno na lepilo položim papirnato servetko. Pri tem pazim, da se servetka ne raztrga oziroma da se ne pomečka. Popravim še nekaj neprilepljenih delčkov. Lepilo oziroma lak ponovno nanesem na dele, kjer se nahaja motiv. Z nežno zeleno barvo pobarvam še dno steklenice. Prav tako barvno uskladim zamašek. Zgornji del steklenice dokončam tako, da z mešanjem barv dobim nežne odtenke rumene.
Na vrhu steklenice rahlo dodam še nekaj nežne zelene barve, da se zamašek in steklenica barvno ulovita. Predlagam, da za boljšo obstojnost dekoracije celotno površino prelakirate še z obstojnim akrilnim lakom. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa!